koliko ste spremljali, ko je bila Hilda Tovšak pred parimi meseci, je šla ona na obravnavo na sodišče in si je zakrila obraz. Uni svoji roza bundije, ne? In si zakriva obraz. Hilda, a misliš, da se nismo zapomnili prejšnjih 8315, kratka si bila na televiziji, kako zgledaš? Da si Hilda zakriva obraz, tako kot je psila to, ja, v prs je zakrivala. Ampak, potem se je jasno zgodilo tisto Hildino izginotje, vsi so jo iskali. Na koncu se je izkazalo, da je bila en teden na eni kmetiji, nek v Savinjski dolini. Rekla, jaz ne vem, mene ni ben klical, nisem imela pojma, da so me iskali. Ok, sej, res je, da sama ni kriva, da so signali slovenskih mobilnih operaterjev taki, da crknejo, kolikor prideš ven iz ljubljanske obvoznice. Ne? Ampak je nekaj bolj zaskrbljujoče tudi to, namreč, kakšno je slovensko podeželje, v kako slabem stanju je, da grejo ljudje raj v zapor, kakor da bili več kaj en teden tam. In to je bilo, posod so iskali, ampak so iskali, so jo tudi videvali. Ne? Se spomnite, ona je bila, videli so jo na obali, na Hrvaškem, v Albaniji, v Afriki. Nazadnje, ko so nekoga videli na tok mestih, kjer ga v resnici ni bilo, so postavili baziliko. Dobro, se Hildi bi jo tudi, ne? Mariborska nadškofija je rekla, damo zvon dva, lahko obeste, gor zvonite. Ampak ni več nobenega, ki bi zidal za Hildo. Ampak meni Hilda tako zgleda, res kot Golum 5 let potem, ko so v Mordorju začeli prodajati hamburgerje. Malo se je že zredila, ne še čist, ampak je. In prav predstavljam se tako, no, kot gospodar prstanov, cel posnetek, ko imaš tist Kazauronovo oko, je ta od T6 dimniki na vrhu gor, Matej Lahovnik, tako za eno rdečo diodico svet. Pride kamera zravo, tako za hip se ustal, da vidimo v njegovih zenicah Janeza Janšo. Kamera gre dol v 20. podnivo rudnika Velenskega in tam je Hilda Tovšak v svoji roza bundici na kupu denarja, namenjenega vdovam Vegradovih delavcev. My precious.